še enkrat lepo pozdravljeni vsi, ki ste imeli to srečo, da ste lahko kupili ali dobili te vstopnice. Zato vidite danes ponovno razprodano dvorano Stožice. Dobrodošli tudi vsi tisti gospodje, ministri, politiki, sponzori, gospodarstveniki, ki ste tako ali drugače pomagali k temu, da ne naštevamo vse. Bodi si v Sloveniji, bodi si kjerkoli drugod po svetu. Naj vam povem, gospe in gospodje, da ste danes priča še eni osebni stvari. Ta prenos, direktni prenos tega dvoboja si bo po ocenah televizijcev namreč ogledalo 50 milijonov ljudi po celem svetu in to direktno.